No, moram reči, da sem prav zadovoljen, no, da so se te stvari tako lepo odvrtle. Ne. Upam, da bo to sama gradnja potekala po terminskem planu, tako da bo prva faza končana v letu, naslednjem letu, tako da upam, da bodo tudi otroci lahko že ta vrtec obiskovali tudi v tem času. No, zdaj zato imamo nekako zagotovljene finance, jaz upam, da bo finančna konstrukcija zdržala, vendar nič ni več gotovo v tej naši državi, tako da moramo biti mečkano, bi rekel, pa le previdni, kako in kaj ne. Jaz upam, da bo tudi še kakšna druga inštitucija kaj prispevala, tako da bomo to zadevo lahko, moram reči, brez problemov zaključili. Zame je to prazničen dan, lep kulturni dogodek, vesel sem, da je pokroviteljstvo do tega vrtca sprejela gospa Jelka Rajhman, izvrstna ilustratorka. Upam, da bo s pomočjo njenih ilustracij ta vrtec ravno tako lep, tudi znotraj kot zunaj. Za zunajnost bomo poskrbeli veliko.